V brusniški osnovni šoli so tudi letos obeležili projekt Rastoča knjiga, tokrat s predstavo Brusniška ohcet. Zgodbo je napisala nekdanja učenka šole Jasna Pavlin, za vse ostalo pa so poskrbele mentorice in nadobudni učenci. Brusniška ohcet je, kako bi rekla, vaška legenda o tem, kako je potekala pravzaprav poroka med fantom in punco, ki sta prihajala iz dveh različnih vasi. Gre pravzaprav za to, da se med sabo pač vaščani niso marali in ker so svatje iz druge vasi pač pokušali meso, so pogruntali, da je zelo dobro in so skozi spraševali, kaj je to, je to puran, je to piščanec. Medtem pa je eden izmed domačinov zamjavkal in tako so prišli na idejo, da so pač jim domačini postregali pečenega mačka in tako se je vnel hud prepir in ravs. In je svojo gledališko igro Brusniška ohcet snovno posegla v ljudsko izročilo, kar se nam je zdelo izredno pomembno in vse to smo potem upoštevali tudi mentorice, ko smo postavili gledališko igro na oder. Pri tem je bilo potrebno upoštevati seveda znanje učencev, njihove sposobnosti, imeli smo audicijo, učenci so se prav javili za določene vloge. Osnovna šola Brusnice se je projektu Rastoča knjiga dejavno priključila leta 2011. Ideja le tega je nastala v okviru projekta Rastoča knjiga. Rastoča knjiga je projekt, ki ga na osnovni šoli Brusnice sedaj, lahko rečem, gojimo že četrto leto. Rastoča knjiga ima večji slovenski pomen, gre za vseslovenski projekt, kjer bi lahko rekla, da gojimo večplastno znanje, znanje, ki je univerzalno in tudi znanje, ki je zapisano v knjigah. In le to je osnovna ideja, pri nas jo je razvil in spostavil, da smo z njo začeli gospod Gabrijelčič, zato mu tudi vse zahvale. Sedaj pa vsako leto povabimo krajane in tudi širšo javnost, da se nam pridruži. V prejšnjih letih so se v Brusnicah že izkazali s svojim pristopom do tega projekta. Naša šola je do sedaj izdala že 7 knjig, od tega je 6 v tiskanem izvodu, ena knjiga je e-knjiga, tako da vsako leto se spoprimemo z drugim izzivom. Moram reči, da prvo leto smo povabili literate naše doline, kjer so nam predstavili svoje pesmi, knjige in tako naprej. Potem smo tudi sami izdali Domovina skozi otroške oči, knjigo, potem knjigo Narečni slovar Brusniške doline. Zadnje 2 leti pa, ker nam ravno ta gospodična, kot sem jo prej omenila, Jasna Pavlin, napiše igre in jih potem uprizorimo, je pa, moram reči, gre vedno za neko igro, ki izhaja iz kraja. Vse glavne vloge v predstavi so odigrali mladi učenci šole, ki so se odlično vživeli v vloge svojih prednikov in ponazorili življenje na vasi pred več desetletji. Gre se za to, da na področju te pravzaprav mladinske dramatike zelo primanjkuje besedil. Tako da je, recimo, jaz si zelo poskušam, da bi čim več takih iger še nastajalo, zato izbiram tudi različno to sodobnejšo tematiko, recimo lani je bila ekološka tema prisotna, letos je recimo to je izročilo, ker se bojimo pravzaprav, glede na to, da je Janez Trdina opisoval te kraje, torej je zelo pomembno to naše izročilo in bi bilo škoda, da ga otroci pozabijo. Izredno veliko pa so prispevali zraven še učenci, igralci, ki so pravzaprav vse skozi sodelovali pri nastanku gledališke igre, se pravi so tudi sami skrbeli za pripomočke, rekvizite, za interpretacijo besedila. Imeli so veliko dobrih idej in se mi zdi fino, da so na tak način spoznali, kako pravzaprav nastaja pravo gledališče. Ja, otroci so zelo dovzetni za take igre. Vse to, kar se dogaja poleg učenja, otroci v teh stvareh uživajo, tako da na naši šoli nimamo nikoli težav jih pridobiti, ker z veseljem pristopajo k tem projektom. In seveda tudi ti projekti v njih razvijajo določene nove vrednote. Ne glede na to, da gre za lokalno legendo in da je od izvirne brusniške ohcete minilo že veliko časa, pozor, v Brusnicah še vedno mjavkate na lastno odgovornost. Ne vem, kaj gospodinja misli. Do jutri vrgla v lonec.